fakulteta za pravo in poslovne vede. V okviru Katoliškega inštituta mi smo mlada šola. Delujemo s polno paro šele dobrih 5 let, poprej je bilo bolj začetno preizkusno obdobje. Seveda spoštujemo vse zahteve visokošolskega študija, vse norme, vse zahteve visokošolske kakovosti in se vključujemo torej v izobraževalni sistem v državi Sloveniji. Tisto, kar lahko mi ponudimo nekaj kot posebnega, je najprej to, da smo mala šola in tudi ne želimo biti zelo številčna, kajti za nas je ideal tista prava univerzitas, kot so včasih imenovali, se pravi skupnost študentov in predavateljev, da se stavljajo zelo medosebno povezano skupnost, kjer se med seboj podpirajo in lahko tudi predavatelji upoštevajo individualne značilnosti vsakega študenta. Druga stvar, ki jo ponujamo in ki se nam zdi zelo pomembna, je, da nudimo tudi vzgojo, to se pravi tudi seznanjanje z vrednotami, z etično dimenzijo našega strokovnega dela. Tudi to vključujemo v naše izobraževanje. In tretja značilnost naša pa je, da se vključujemo v mednarodni sistem katoliških univerz. Na svetu obstaja čez 300 katoliških univerz in poleg tega še kakih 1000 ali še več drugih visokošolskih ustanov. Vse to sestavlja svetovno zvezo in naša fakulteta, naš inštitut je del te mreže in to torej daje našim študentom in tudi raziskovalcem možnost svetovnih povezav. Na naši spletni strani najdete seznam akreditiranih visokošolskih zavodov in študijskih programov ter evalviranih višjih strokovnih šol skupaj s poročili strokovnjakov in odločitvami sveta agencije. Spletna stran je v celoti prilagojena osebam z različnimi oblikami invalidnosti in overenosti.